Čau, družba. Ha, evo, direktno se javljava iz kje? Iz Ankarana. Tako. In sicer, da bo naredila danes prvi zagon vodnega skuterja. A ne? Ja. A ja še to, včeraj je bil praznik in sva se midva lotila, pa? Iskati žar za enkratno uporabo, da bi šla s skuterjem peč pence, pa če vape, pa en burger naredim, ampak je bil en krne in pol je bilo vse zaprt in sva naredila 50 km, tako. 8 pump sva prehodila in nič nisva najdla. Se pravi statistika. Pa sem, zdaj bo šla pa v Obi, a pa v Merkur, tam nekaj. Pa bo najdla žar za enkratno uporabo. In sicer prefurala sa 50 km, 8 patrolov pa OMV-o sva dala čez in ni bilo... Ni bilo žara za enkratno uporabo na celi obali, ja razumeš kap, kap te zadane. Se pravi, cel dopoldne sva dala čez. Pa in... sva najdla še enega divega bika, tam nekaj si ptičke gledal, je bil tam neki... A ja, v Škocijanskem zatoku se divi bik pase, ali neki, neki, ne vem. V glavnem družba, pičiva narediti zdaj tale prvi zagon. Ne, in... ne pičeva še, moramo iti v trgovino po žarke, dobar, ne bova na roke. Žarček, pekla, ampak nauk te zgodbe je prvi Jeti, zagon, prvi zagon skupaj, na slovenski obali. A že dva dni smo tukaj, tri pa ne moramo iti. A se že kaj veseliš? Tako tako, no, drugače mrzla voda. Ampak bo, a ne? Ja. Evo, cik, cak. Lejte te nove bokobrane. Evo. No, daj, da jih pokažava. Družba, lej to, čist novi bokobrani. Kaj se lepo zatakne od spodi za poličko oziroma za plastiko, tukaj se pa prek bungee ropa na špona. In sicer, da vidimo, da je to vsak še v praksi, mečkan je predolg, gledaj, mečkan je predolg, ampak ga, o, hudo, gledaj, cak, voila, gledaj to, lepo ga dobro na špona. Čist. Evo, iz Štacune se javljava direkt v živo, džeta sva zapela, žar sva najdla, napakirala sva robo. Pa še. Pa še. Iskala sva po stotih trgovinah, drugače. Spet. Ej, poslušajte to. Šla sva v Obi. In v Obiju sva našla in sva rekla, če imajo žar za enkratno uporabo. So rekli, ja, mogoče je tam na temo. Vrtu. Vrtu, tam, ki imajo Obi vrt, ne. No, je tam kao nekaj na vrtu, pa vidijo žar, pribore, uno, vse. Pa pa prijaš, pa pa tam ni nič, ne, valjda. Pa pridemo v Interšpar. V Intersparu? In v Intersparu. Prijaš takoj čez vhod, žarčki, uno, trete, edin žar za enkratno uporabanje. In spet sva naredila 500 metrov po Štacun. Ja, in pol po petih metrih končno najde, po petih minutah končno najdeva žar za enkratno uporabo. Picnik grill. A ja, še to. Eden je 10 evrov, ne? Udrejo te k mačka, lej, na suh. Na suh, ampak, veš kva? Bankrot. Bankrot, ampak midva ga greva zdaj žarit. Uničil šplin. A ja, mirkam. V glavnem družba, danes bo piknik na slovenski obali. Belih skalah. Na belih skalah. Čau. Sega. A ja, zdaj pa tako. V glavnem, pok sva gledala, na poved sva gledala in je že malo dež padel pa vse in mali rekel, ma, poženimo, bo, kar bo. Jaz pa itak, pa pač pa, ne. Treba poslušati mlade. Na mladih svet stoji, jaz pravim. A je tako. Evo družba, prvi zagon 2023. Vidva ga oganjava.
Le, kvaga je tip za sidro. Evo, ne gre nikamor. To je pa taka, a veš kakaj to? To je nepremočljiva borša, noter je... Kamera teče. Je dal, noter je dal... Noter je dal kamen, en tak velik, da drži v to boršo. Pa še noter je vodo nalil. Pecam, imam sprejel kamero. Evo, povej, kako sta sidra džeta? Gremo od začetka. Tako da je imel eno boršo, rumeno nepremočljiva, in je noter dal, je tako zavezu. Pa je dal pa noter ta kamen, velik, ful velik kamen. Pa plus voda je dal še noter, tako tako nalil, pa je pa tako zavil, pa zaprl z kleštemi, no. Klip klapi in pa je pa še s karambinom zapel, takole. In zdaj sva ga sidrala. Zdaj ne gre nikamor. Zdaj pa pokažva najin prostor. Evo, družba, takole je. Najdla sva en, ma ne zapuščen, nadiv je prostor, poglej. Le, zdaj ne bova to mi razkazala. Evo, zdaj bova pa razkazala zadevo. Tole na skalcah sva ga lepo sidrala. Evo, takole zdaj zadeva zgleda. Cak. Evo, zdaj pa pokaž, kje bo kaj. Tukaj evo, je moj stolček. Kje bova midva roštiljala? Tukaj gor. Kleva zažgala hrib. Na mizici. Bolj nek dol. Družba, toliko sva se najedla, da sva obtičala sred skal in jaz mislim, da je današnji piknik večkrat uspel. Povej. Res dober je bilo za jest bolano. Dobro sva svekla, moram. To kuha, maštar se punica, seče babčici, požaru, punica jo. Ko kuha master šef Lunca, se hrinovka pa čevap na žaru gunca. Pa to je zgodba, jo. V glavnem, za danes smo zmagali in veliko kljukco naredili. In voilà! Pri plaži, jo. Evo, veš kaj se moram pa nekaj povedati? Moram nekaj povedati. Da. Tukaj dalj časa išče žar za enkratno uporabo, bolj špece. Tako, delka išče žar z enkratno uporabo, na konc je bolj slajše. Bolj špeče. Tako, evo, cheers. Čin. Čin, bade. Oj, oj. Ne moram se več premakniti. Evo, pozno posilo so dala čez, zdaj greva pa na... Duro! Zdaj greva pa na večerno vožno in s tem tudi zaključujeva najin video. Evo! To ladjo vam pokažemo. Opa! Opa, se ga!